10.000 euro v embalaže. To bi bilo lepo! Postoji idu! Brzina je njena vrlina. Kako je? Kokice po naše! Kokice smo prdivali in prav pogumno smo dali na etiketo vore QR kodo za video recept, ki ga pa v bistvu sploh še ni. Da bomo kva naredili, tam na Tomaš Tila bukle štadira, ne vem, kva bodo to teden trajal. Čak, vampe operemo, stresemo v enolončnico pa doda... Ne, ta na odogore. Kaj boš ti naredil? Ja, sem že kuri, ko to daš mat sestra že, ne vem, to zubladajo, no. Ej, no, ej, pa kva bo mat pa žen pa sestr, samo že nekaj zrihtar, bomo klele eno uran kuhno, pa še jaz sem enega dobrega kuharja poklical, pet, gremo hiter bo nekaj zrihtar, on bo na futro po Sloveniji, predam v štitem na noter, kaj najdel pametnega. Pa jo, probaj tako, ajde. Evo, z nami kolega Luka, šef kuhne, kot on za nas kuho pa pripravo tele kokice. Kaj je za fante? Živ, živ. Pa kuhamo? Ja neč, jaz bom ta prvo klasično popeku. Je to glavna sestavina so kokice. Ja. Pa naprej, da už tole skup s cimprov. Okej. Ja. Da vidimo. Lačni očitno ne bomo. Haha. Da vidimo povratov. To je to. Okej, najprej bomo začeli s pričiščim maslom. Ej, ko pa dole sploh divaš to drugače, škrat kokice pa je notvrhu? Zdaj pa ta prvo maso stopila in ga v tog časa v bistvu vrela, da vsa voda izklopi. Zdaj tega v naše kokice mogoče malo bolj hrustljave, kot pa če uporabljamo pa čist navaden maslo, ne. Aha. Takole, ko vidimo, ko zadeva rata takole rjavkasto, izdeva fertik. To se pravi voda je šla ven? Tako. Zdaj bomo pa tele naše mlečne beljkovince dol pobrali, ostalo nam je pa samo mlečna maščoba. Zaradi tele naše maščobi bojo naše kokice bolj hrustljave, kot pa če bi uporabljali samo navaden maslo. Tako da, najprej tole. Ok, zdaj ga imamo soljo. Že zdaj sol. Že zdaj sol, zato da se lepo tale putrček nasoli in bo sol se pač, se bo veliko lepše razporedila čez naše kokice. Valjda. Naslednja kokice bomo dali kar celo pakenko, zato da nahranimo 3 dece, ok? Ja, prav, prav. Soli pa po občutku prav zmerno, moja mat, jaz to zmer sem zmegan, ampak le je bila kaj, ena žlička. Tle sem dal eno žličko soli, za celo pakunga, ampak zvrhano žličko. Takole. Počakamo, da zasvrči, pa bomo pokril s pokrovko. Za kva ma mešaš vmes? Čist tako z feelinga. A, da se ne zažge gotov. Tako. Čakaj, da bo ta prva počla, pa bom pa pokril. Čakaj, za kva boš pokril? Zato odnove pa kuham na tele. Aaa, zato bro, okej, jaj, vale, si res, v redu. Že pokaj. Evo, prvi pokaj, jo. Pokrijemo. Sreden ogen, pa kar mešam, zato da se mi ne zažgejo. To je zelo dobro. Evo. Poka! Caj da rabi, da se ugrejo, pa pa hras. Mmm, delicious. Vse dosto no, ne? Vse. Ja. Kino bokam, kino. Voila! Voila! To je bil najpreprostejši način, kako koruzo spretvoriti v kokice in usrečati 3 desce. No, da gremo pa v Iberture. Čas za gorensko-slovenski slovar. Oditi v Iberture pomeni stvar pospešiti, nadgraditi ali izpopolniti. Gremo. Zdaj bomo poblekali cukr. Oziroma karamelo. Čaka, pa to už slane je oblekel v karamelo. Ja, valjda. Ok. Za tole našo pakungo bom dal približene 3 žlice sladkorja. Zadeva se že dogaja, pa malo vode. Karamel je nikoli ne mešan žlico, počakam, da se zadeva lepo sama stopi. Dodam še eno slabo šličko sodo bikarbone, da se zadeva lepo napihne. Dodamo kokice. Vidiš,
to je to. Zdaj pa, če hočemo, da bo zdaj še malo bolj ekstra, bomo pa dodali malo domače pancete. Čips pancete bomo naredili tako, da bomo to našo pancetko lepo zložili na papirnato brisačko. Ne naložiti preveč, 1-4 rezince, pa damo za 1 minuto v mikrovalovko. Janez? Seveda. Čak, majster, tole mene gre v glavo. Sladko, sveno, karamela, panceta, kohice, what the fuck? Ja, boš videl, to bo taka harmonija okusov. Panceta, gitek, posol zraven. Aha, okej. Okay. Ok? Bomo probali. Zadevo bomo kar takole nadrobili. Malo pomešamo, dokler karamela še vroča, da se zadeva prime. In to je to. Tele kohice bomo postresili na krožnik ali pa pladen, da se lepo ohladijo, pa tako jih malo ločimo, da se ne sprimejo. Zdaj še meni, no. Sam to gre, dejansko gre to skupno. Malo sladko slano. Mate jo dobro. Od kjega? To. To sem prišlo. Gre to skup. Kombinacija dveh zanimivih vkusov. Toplo. Bom ga pa trpo čakati, ampak. Ne očakaj, lačni panter. Fante, še nekaj imamo, kaj bomo? Burger. Dajmo pohanega pšenca. Kaj še bo burger s pohanem pšencem? Dajmo to. Burger s pohanem pšencem. Bravo. Ok, kokis imamo ful. Tako da pripravimo burger. Kokis bomo zmleli, jih uporabljamo iz drobtin. Pšenca. Pol pa naprej. To je to. Ok, bomba. Zmeljamo, pa kar fino izmeljamo. Ok, fino. Hvala ti. Ok. To je to. Uporabljamo piščanče bedre. Jih solim. Moka. Jajca. Pa naše kokice. To je to. Za pravo gurmansko izkušnjo potrebujemo omakco. Pet bedrček. To smo mi kokičarje, daj, da probamo specialiteto. Si bi vse odnesel. Vse bi odnesel, vse, vse moje. Zdaj vidimo. Moje nato. Burger de kokice. Burger de la... pokoka. Top, stari. Ne, da če fajn, prusta. Sem vedel, da ne smem frustrirati. Kaj da reš te dovolj? Ja. Mogo je 300. Ne, pa ne, da omaka je dobra, tudi dobra. Posledko ultra si bilo gdješ na to. Vse, kar rabaš, da si takole umazan, so kokice po naše. Ja, pa enkrat se na to pripravl. Ja, pa mat, a ne? Ja. No, maso smo daj pojedli. Daj pa še cajt za kakšno malo bolj zdravo sledico. Tako je, naredili bomo kokice s prelivom bele čokolade pa spiruline. Da bo malo bolj zdravo. Da smo približen. 200 gramov bele čokolade, eno fino žličko spiruline. Pa da bo zdaj še malo bolj zdravo, da pa še malo cimete. Kokice pokajo, čokolada se topi, spirulina leti. To je to. Po celi kuhni. Dobro, da ni moja, veš. Ne, ne, veš, pucu. Tole lepo. Čokolada smo stopili na vodni kopeli.
naša čokolada je stopljena. Zdaj pa lepo prelijemo čez te naše kakice. To dobro premešamo. Ok, takele kokice, bi bilo fajn, da če imamo hladilnik, da se čokolada lepo strdi. Pol je pa to to. Pa kdo bo hladilnik čakal, daj da probam tole. Probe. Dobro ti tole gojiš, Janez. Drači, res. Zaprašte polizat. Nočemo preveč propagandne izpasti, ampak sladko, slano, domače, slovensko, zdravo, mislim, pa kvaše, češ. Glavnem, to je to za danes. Hvala ti, Luka. Še ne. Kar jaz zadeva, ne? Uf. Ja, sem na dolg. Ne, ne. V glavnem, bomo pa še naprej še kaj ustvarjali, še kaj skuhali. Po ustvarjali stilek naših kokic. Ej, to je za mene, jaz to pojedel. Čakaj. Čakaj, čakaj. Mišljamo en malo.